slogom Dragi rojaki, dobi človek pravico do sanj. Z delom dobi pravico, da zbližuje življenje in sanje. Mi smo včeraj povezali oboje. Zase, za mnoge rodove Slovencev, ki so davno nekoč sanjali te iste sanje, in za prihodnje rodove, ki bodo na teh sanjah gradili nov svet. Zdaj vstopamo v družino svobodnih, samostojnih narodov. Ne moremo razumeti, kako bi moglo to koga motiti, ko velja vsem naše odprto srce in v pozdrav iztegne na dlan. Sovražam. Sram vas je vašeg naroda. Uzmite škare i razrežite zastavu. Komade ostavite na podu. Gospod Baronco se preveč najavi kukusi. Krapa usta djavi. So dovoljene sanje, jutri je nov dan.